tabora se bom udeležil, ker me vojaški poklic zanima in sem se udeležil že obeh prejšnjih Call of Duty izzivov in so mi bili fenomenalni, tako da bi še malo probal. Za tabor sem zvedel na celskem zemu, zato sem se podločil, ker mislim, da bom šel naprej služiti vojaški rok. Na YouTube sem isto videla, za Bohinjsko Belo sem izvedela za ta vojaški kamp in sem se odločila, da pridem. Tako da danes smo se okoli 7.30 zbrali v Ljubljani, se odpravili v skladišče po uniforme in potem direktno v Bohinjsko Belo. Tukaj smo pojeli nekaj malega, sendviča, krofa, sedaj pa smo se preoblekli v uniforme in gremo na spohod po vojašnici. Poznali smo azimute, zdaj se bomo orientirali po karti. Vse te stvari bomo v bistvu uporabili zdaj v praksi, to, kar smo se naučili. Drugi dan na taboru streljamo zračno puško. Šlo mi je pa kar v redu. Zdaj smo na smučenje taknili kože. Te nam pomagajo pri hoji, preprečujejo smučo, da bi zdrsnila in s tem lažje hodim. Postani vojak! Danes je tretji dan tabora Morši mladi, smo na Pokluki, turno smučamo, mislim, da je vsem fajn. Ta trenutek kupljamo jutno za tovar. Dan smo z našo ekipo iskali ponesrečenca s pomočjo žolne in ko začne piskati, da je nekje blizu, greš na tla in začneš iskati in pol manjša številka, ki se pokaže tam je. Kaj najdemo, ponesrečenca vzamemo sondo, z njo gremo pa v sneg tapkamo, vzamemo lopate in začnemo okopati, da ga najdemo. Tabor Morsi Mlad je zakon! Tabor mi je res všeč in ful razmišljam, da bi se zaposlila tudi v vojski. Na taboru mi je ful fajn, všeč mi je ta način življenja vojaškega. Razmišljam, da bi vzel vojaško štipendijo, da bi se pa tudi zaposlil v vojski in priporočam vsem. Sem tudi štipendistka te slovenske vojske, ker bi rada postala pilotka. So zelo motivirani, zelo pripravljeni sodelovati.
tako da nekih posebnih težav niti podrazno nimamo. Prej nasprotno, ne, da so res jih zanima vojaška služba. Dele smo imeli patruljni tek, sicer je bilo naporno, ampak smo skupnimi močmi prišli do cilja. Pa rada bi povabila še vse mlade, ki jih pač to zanima, pa, ker se veliko noga naučiš, pa ja, zelo je dober. Tabor Morski mladi je zakon! Dva! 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 V sklopu tabora so sodelujoči pokazali izredno visoko motiviranost in pripravljenost za sodelovanje v skupini. Zanimali so se predvsem za vojaški poklic, štipendiranje in prostovoljno služenje vojaškega roka. Med izvedbo aktivnosti so spoznali gorniške veščine, med ostalim hojo s turnimi smučmi, izdelavo bivakov in iskanje zasutega v snežnem plazu. Za zaključek pa so se pomerili v patruljnem teku, ki je vključeval plazenje pod oviro, met vadbene ročne bombe in streljanje z malokalibrsko puško. In bil sem izbran za najboljšega v taboru in na to sem zelo ponosen. Vesela sem, da sem me določil za najboljšo udeleženko tabora, drugače pa tabor priporočam vsem, ki jih zanima vojaško življenje, ker mislim, da jih bo bilo zelo všeč.